Svojimi izdelki so se predstavili mladi belokranjski ustvarjalci. V Beli krajini je ogromno kreativnosti, sploh med mladimi, ampak se žal ne znamo povezati, oziroma se do zdaj nismo povezovali. Povezal pa jih je Belinov Štibelc, poslovna ideja Urše Pogačnik, ki temelji na prvinah socialnega podjetništva. Iz neke razstavljalce nas je danes že tukaj 14, kar pomeni, da očitno ideja se prijemlje in da želja je in da vsak dan je več poguma, tako da dejansko nam je danes pravzaprav zmanjkalo mis. Poleg prodajnih stojnic z izdelki mladih belokranjskih ustvarjalcev je na sejmu potekala tudi zamenjalnica, na kateri so obiskovalci med seboj menjali ozimnico, oblačila in knjige, tokrat predvsem kuharice in kulinarične revije. Je kar odziva, ljudje prihajajo nazaj, ko nas vidijo, zakaj delamo in prinesejo svojo knjigo in zamenjajo za drugo. Obiskovalci sejma pa so veliko dobrot prispevali tudi v dobrodelno košarico, s katero bodo družini v stiski pomagali prebroditi zimo. Odličen odziv je, ne? Tako od ustvarjalcev, ki jih imamo vsakič več, kot tudi od ljudi, ki pridejo, ki jih srečamo na ulici, ko jim povemo, da se to dogaja in zgleda, da je res Bela krajina nekaj takega potrebovala. Ja, meni se zdi zelo dobra ideja, da je Urša prišla na to idejo in da ima tukaj, pač da je naredila nekaj tudi za Beli krajini, ker ponavadi se po večjih mestih kaj dogaja, da je pa res tukaj, je pa fenomenalno. Glede na dober odziv bo sejem, ki temelji na vzajemnosti, postal tradicionalen in ga bodo v predverju Črnomaljskega kulturnega doma pripravljali vsako zadnjo soboto v mesecu.